Mali čudo ustvarja skrinja z zakladom. Ker se zavedamo, da imate starši pri razvoju otrokovih sposobnosti največjo vlogo in odgovornost, smo za vas razvili skrinjo z zakladom, v kateri najdete kar 50 idej za dejavnosti, ki spodbujajo celostni razvoj otrok. Škatla vsebuje 25 kartic z idejami za ustvarjalne aktivnosti in kar 70 kosov za ustvarjanje, ki krepijo spretnosti fine motorike, sproščajo in razvijajo domišljijo otrok. 25 kartic z idejami mehkih aktivnosti, s katerimi otroci skozi igro ter elemente joge za otroke usvajajo kvalitete koncentracije, vizualizacije, koordinacije, pozitivne samopodobe in sodelovanja z drugimi. Če želite svojim otrokom podariti največje darilo, jim podarite svoj čas, medtem ko vam mi stojimo ob strani s kreativnimi idejami. Poiščite nas na spletni strani malicudo.si in naročite svojo zakladnico idej.